Wow, počakaj malo. Verjetno si zdaj misliš, zakaj bi jaz gledal, kako nekdo pripravlja palačinke. Načeloma bi se strinjal s tabo, to bi bilo kar brez veze, ampak te palačinke niso navadne. Te so iz naše zelene bananine moke. Pripravimo jih sicer po enakem postopku kot navadne palačinke. V posodo zmešamo 100 g zelene bananine moke, 2 jajci, ščepec soli, 3 dl mleka, pustimo, da se malo odpočije in smo že v akciji. 1, 2, 3 oziroma koliko pač hočeš. Ampak kaj je zdaj tukaj posebnega? Te palačinke oziroma naša zelena bananina moka vsebuje odporni škrob. To je posebna vrsta škroba, ki jo najdemo v živilih kot so krompir, riž, ovseni, kosmiči, ampak ga je tam noter premalo glede na količino, ki jo pojemo, da bi lahko zadovoljili naše potrebe. Ampak v moki iz zelenih banan pa ga je kar 68 g na 100 g. Odporni škrob pa ima veliko pozitivnih lastnosti. Pomaga pri sladkorni bolezni tipa 1 in 2, krepi črevesje in še veliko več. Če te zanima več o naši zeleni bananini moki in odpornem škrobu, si lahko greš na našo spletno stran pa izbresobresti.si prebrati ta članek.